je Urša upozorila Jaža, da ni župana. Podžupan Crnjak, to sem ga izvedel. Crnjak. Zdravljica bo najprej predvsem prensel tako zvonil in mislim, da bo najprej sunčil zdravljica. Evo, začenjamo. Prijatelji, odrodi trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, v potrtih prsih up budi. Komu naj pred veselo zdravljico, bratje, čmo zapet? Bog našo nam deželo, Bog živi ves slovenski svet, brate vse, kar nas je sinov sloveče matere. V sovražnike z oblakov rodu naj našega trešči grom. Prost, ko je bil očakal, naprej naj bo Slovencov dom. Naj zdrobe njih roke si spone, ki jih še teže. Edinost, sreča, sprava k nam naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo, da oblast in z njo čast, ko pred spet naša bosta last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe žlahtne rožice, ni take je mladenke, ko naše je krvi dekle. Naj iz sinov, zarod nov, iz vas bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravljica vaša, vi, naš up. Ljubezni domačije, noben naj vam ne usmrti strup, ker zdaj vas, kakor nas, jo srčno branit kliče čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočakat dan, ko kodar sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan. Ko rojak, prost bo vsak, ne vrag, le sosed bo mejak. Nazadnje še prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni naj živi vsak, ker nas dobrih je ljudi. Hvala kolegu Marku Simčiču za zdravljico. Drage prijateljice in dragi prijatelji kulture in umetnosti, spoštovani gospod podžupan, cenjene kolegice in kolegi. Dobrodošli in lepo pozdravljeni na tradicionalnem recitalu Prešernove poezije, ki ga že 31. leto organizira in izvaja Združenje dramskih umetnikov Slovenije. Z nami je danes tudi ustanovitelj in idejni vodja tako kot tega, kolega režiser Aleš Jan, ki si ga je zamislil in organiziral prvič pred 31 leti. Tako. Tokrat recital že drugič zapored poteka v 3 mestih hkrati, v Ljubljani, Mariboru in Novi Gorici. Povezani smo z radijskim prenosom v živo, zato lepo pozdravljam tudi poslušalke in poslušalce 3. programa Radia Slovenije. Združenje dramskih umetnikov Slovenije je stanovska organizacija, društvo v javnem interesu, ki združuje okrog 400 članov, zaposlenih, samozaposlenih, svobodnih in upokojenih dramskih ustvarjalcev.
Ena od rednih aktivnosti je tudi današnji recital, ko vsi brezplačno prispevamo nastop v čast kulturnemu prazniku, našemu največjemu pesniku, kot poklon meščankam in meščanom Ljubljane in vsem ljubiteljem lepe umetniške besede. In seveda v službi ohranjanja dejstva, da smo bili Slovenci, čeprav pregovorno majhni, na področju kulture in umetnosti vselej velikani. Kot predsednik združenja naj bi seveda ob tej priložnosti spregovoril tudi nekaj besed o stanju kulture, položaju kulturnikov in podobnem. Veliko preveč govorimo o tem, veliko premalo smo sorazmerno s tem slišani. Časi, ko je potrebno govoriti o kulturi in jo braniti, so grdi časi. Stališče, da so kultura predvsem kulturniki, oboje pa velik strošek in težava, se oblikuje samo v družbi, kjer je kulture premalo. Vsakršne, v glavi in v srcu. Ignoranca politike do stroke vlada samo tam, kjer je kulture premalo. Pravna država in pravni red ne veljata za vse le tam, kjer je kulture premalo. Kultiviranega dialoga ni le tam, kjer je kulture premalo. Osebno okoriščanje vlada tam, kjer je kulture premalo. V družbi, kjer kulture ni premalo, slednja ne velja za nepridobitno dejavnost, od česa le človek pridobi več. Umetnost govori sama zase, kljub človeški in oblastniški domišljavosti je vselej preživela, ker je večja in starejša od nas vseh. Od slehernega mandata, slehernega življenja, sleherne vojne, stoletja, religije. Kot prav vsaka pesem, ki bo danes povedana. Hvala lepa. Navada je res v pohvalo županu, da nas svojim obiskom počasti in spregovori par besed vsako leto. Letos je pa v njegovem imenu z nami podžupan, gospod Dejan Crnek, ki ga vabim k besedi. Draga Slovenija, spoštovane Ljubljančanke in Ljubljančani, spoštovane umetnice in umetniki, dragi gostje. Dovolite, da vas danes iz tega kulturnega trga pozdravim in vam zaželim bogat kulturni dan v imenu našega župana, gospoda Zorana Jankovića. Ime Ljubljana izhaja iz imena Ljubljena. To pomeni, da ima v svoji besedi tudi ime ljubezen. In zato je Ljubljana tudi mesto ljubezni. In naj bo danes ta ljubezen posvečena ljubezni do kulture. Naj se kot koncentrični krogi, valovi, ko vržemo kamenček v morje, širi po celi Sloveniji in naj pride v vsak kotiček te naše lepe deželice. In naj bo ta kamenček, ki pade, naj bojo to te interpretacije, ki jih bomo danes slišali od naših umetnic in umetnikov, ki že, kot je bilo rečeno, 31. leto zapored skrbijo, da smo Slovenci še kako kulturno osveščeni in mislim, da za to zaslužijo en velik aplavz. Če pa bi sami sledili tem valovom v te naše kraje Slovenije, bi ugotovili, koliko dobrih ljudi je v tej naši Sloveniji. Bi ugotovili, koliko dobrih stvari te naši ljudje delajo. Tudi na kulturnem področju, koliko kulturnih društev je, koliko pevskih zborov imamo, koliko dramskih skupin, neprofesionalnih imamo. In če vse to združimo z vsemi knjižnicami, ki jih premoremo, z vsemi knjigami in če to združimo z profesionalnim delom, ki ga upravljajo naši umetniki, lahko rečemo, da smo v vseh teh letih poskrbeli, da smo danes tukaj, ker smo v svoji državi. In zato sem optimist za nadaljevanje vsega, kar se bo v Sloveniji še dogajalo in tudi današnji dan naj bo vodilo optimizem. Optimizem, ki pa ima danes svoje ime in sicer ljudje in slovenska kultura v vsej svoji lepoti in veličini. Hvala lepa.
Hvala gospodu podžupanu. V naši sredi pozdravljam tudi gospoda ministra za kulturo, ki nas je počastil s svojo prisotnostjo. Govoril ne bo, je pa naš kolega režiser. Za tiste, ki niste vedeli, lep pozdrav, gospod kolega. Na oder pa vabim, ja, gospod Peršak seveda. Na oder pa vabim mlajšega kolega Danijela Malalana, ki nam bo povedal sonet. Pridružila pa se mu bo zatem gospa Alenka Pirjevec, ena najaktivnejših članic Združenja dramskih umetnikov in dolgoletna podpredsednica društva. Izvoli, Danijel. Je od veselega časa teklo leto, kar v Betlehemu angelcev Hozana je oznanila, da je noč končana 2x933. Bil veliki teden je, v soboto sveto, ko vabi molit Božji grob kristjana. Po cerkvah tvojih hodil sem Ljubljana, v Trnovo, tje sem uro šel 10. Trnovo, kraj nesrečnega imena. Ko je vstopila v cerkev razsvetljeno, v srce mi padla krogla je ognjena, ki ne da ugasiti se z močjo nobeno. Nova pisarija, da zdaj, ko že na Kranjskem vsak pisari, že bukve vsak šušmar daje med ljudi, ta v prozi, oni v verzih se slepari, jaz tudi utrop, ki se poti in trudi, ledino orje naše poezije, se uriniti želim, se mi ne čudi. Prijatelj, uči mene pisarije, kako in kaj všeč se Kranjcem poje, odkri mi proze naše lepotije. Ak so pisar, postati želje tvoje, moj zlati uk poslušaj in zastopi, zapiši trdno ga v možgane svoje. Ak hočeš kaj veljati v našem tropi, besed se tujih bojko hudga vraga. Ako si temu, koj na prste stopi. Naj proza tvoja bo lepote naga, mi nerve nič ne prašaj, poj po sili. Pisarjem proza bo in pesem draga. Češ biti v krajinskih klasikov števili, debelo pogorjansko jo zarobi, vsi bomo tvojo čast na glas trobili. Ak rovtarske vezati z našo trobi, nov Orfej k sebi vlekel boš Slovene in pozen vnuk poroma k tvojemu grobi. Da krajinščina zaklad ti svoj odklene, zapusti ročno mestne mi sosede, 3 leta pojdi v rovtarske Atene. Al žlahtne kranjske tam cveto besede, kjer govoriti dosti več ne znajo pastiri samski, ko imena črede. Tam, kjer po stari šegi še drekajo, kjer ne zmajejo dost ali nič jezika, besed nemškvalcih grdih ne poznajo. Ah, srečne rovte, v vas me iti mika. Ali se bojim pri rovtarju, pri kmeti, da bera besedi ne bo velika. Pečena, ljubček, piščeta na sveti nikomur niso v grlo priletele. Brez truda večno se ne da živeti. Besede zrašene, besede zrele, ne v rovtah, po planjavi ne kmetije, nikjer ne bodo ti na nos visele. Poslušaj ga, kako jo on zavije. Jezika sol, lepota da le zine in pravo ti vezanje se odkrije. Tam puljo besedi se korenine, k temu deni konce. Ača išče uha, on, ovka, ovec, druge pritikline, to skupaj trdno zvari primaruha. Lahko boš v kozji rok ugnal Slovence in proti tebi bo Dobrovski muha. Ah, zlati uk, adijo mestne sonce in sence, Apolon drugi bom jaz sred kozarjev, si v rovtah pletel neumrjoče vence. Ali naše ljudstvo nekdaj ni oltarjev Minerve in Apolona imelo, od grških, od latinskih so pisarjev dobili starši učenost v deželo in z njo besede tuje
razodeni, ali vsaj se bode teh poslužiti smelo? Bog tega vari, po nobeni ceni jezika našega z njimi ne ognusi. Pa saj tudi drugi to stori Sloveni. Saj vemo, da Turčije Srb, da Rusi Tatarijo, Poljak, da Francozuje, da včasih vrli Čeh, nemškvati musi. Glej, v knjigah njih je tolkan ljulke tuje med lepo, čisto, slavščno zasejane, da je noben purist več ne izruje. Al bukav naše krajšnje spakedrane, peščico denimo na ognišče, prerojen fenis, čist da z ognja vstane. Čemu bo nam, vprašam, prazno pogorišče, ali mutasti počakamo zijali, da z njega zrase novo besedišče? Slovensko ljulko bomo rešetali, hranili dobro zrno in kar zmanjka, iz svojih bomo to možgan dodali. Te čudne zmesi starega ostanka in iz novink Slovenec v Korotani ne bo razumel Štajerc, ne Ljubljanka. Gorjačari, tatovi in cigani po svojem govori, koga za silo nam v bukvah jezik svoj imeti brani. Gorjačarsko, cigansko kaj berilo bo čudno vam pisarjem pomagalo, ak bo se vse drugače govorilo? Sami svoj uk spoštujte premalo, več tujk celo tebi ne zameri uide, zakaj bi se jih moje žnablo balo? To govori se, kar na jezik pride, pogovor, ko na ušesa več ne bije, ko zjutranja megla se v nič razide. Kar v bukvah je natisnjenega, upije. To, bratec, med učene gre lingviste in priča od jezika lepotije. Slovenci bodo brali bukve čiste, ak nas ne hvalijo, naj me vzame zlodi. Cel svet posnema ukrajinske boporiste, kar nočete vi umeti k svoji škodi in kar ne dopade vaši slepi buči, častili bodo pozni to narodi. Prižgal si, mojster, žark mi nove luči. Na dela pust, da sodnega jaz dneva slovim, še to, kaj pel bom, me poduči. Horaci, dulce et utile veleva, kaj prida slišijo všesa naša rade? Nam utile je zrno, dulce pleva. Romance zdaj pojejo in balade, tragedija se tudi nam obeta, sonete slišim peti pevce mlade. Od mene pesem vsaka je prekleta, ki nima prav slovenskega imena, naj še tako prijetno bo zapeta. Ljubezen poje pevcev teh kamena, jeziku dela in o srcu rane, v grdobe strela treščina ognjena. Balade od čebelice zasrane, da bi se te med nami zamorile, tragedije ostale nam neznane, da bi kranice strupa z njih ne pile, ljubezni sladke, ki srce zapelje, bi z Romeovo Julijo ne čutile. Res škoda bi bilo zdaj od nedelje, do druge 6-krat se srce vname, je šega, da kdor pride pred melje. Balade pet je mlatva prazne slame, je reč pohujšljiva in zapeljiva. Le noro bere, kdor ne verjame. Romanca je s tragedijo škodljiva, teh in sonetov in zdravljic ne piši. Sovraži vse te muza sramežljiva. Poj rajši to, kar treba je pri hiši, za hleve treba je na polji, poj to, kar kmet in meščan s pridom sliši. Bog ti zaplati uk, po tvoji volji bom pel, gosence kaj na repo varje, kak prideluje se krompir najbolji, kako opravljajo se ovcam garje, preganjajo všivim glavam gnide, loviti miš učil bom gospodarje. Zlati vek zdaj muzam kranjskim pride. Hvala lepa. Zdaj pa nekaj krajšega. Kolegica Neda Rusjan Bric z gloso, zatem pa kolega Niko Goršič s pesmijo Pevcu. Slep je, kdor se s petjem ukvarja.
Kranjec moj mu osle kaže. Pevcu vedno sreča laže. On živi, umrje brez denarja. Le začniva pri Homeri. Prosi ureva, dni je stare. Mrazo vidja v pontu tare. Drugih pevcev zgodbe beri. Nam spričuje Alighieri. Nam spričuje ta pisarja. Luzijade, Don Kihota, kakršna Parnasa pota. Slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kaj Petrarkov, kaj nam tasov treba, pevcev je prijetnih, slišim od butic neukretnih, vprašat zdanih, prednih časov. Komur mar prijetnih glasov, pesem, ki pojo Matjaže, boje krog hrvaške straže, mar kar pevec pev Ilirije, mar čebelic roji štirje, Kranjec moj mu osle kaže. Lani je slepar starino še prodajal, nosil škatle, miril v platno, trak na vatle. Letos kupi si graščino. Naj gre pevec v daljno kino, še naprej se pot mu kaže. Naj si s tinto prste maže, naj ljubezen si obeta vneti lepega dekleta. Pevcu vedno sreča laže. Vendar peti on ne jenja. Grabte denarje v kup gotove, kupovajte si gradove, v njih živite brez trpljenja. Kodr se nebo razpenja, grad je pevca brez vratarja. V njem zlatnina čista zarja, srebrnina rosa trave, s tem posestvom brez težave. On živi, umrje brez denarja. Kdo zna noč temno razjasniti kitare duha? Kdo ve kragulje odgnati, ki kljuje srce od zore do mraka, od mraka do dne? Kdo uči izbrisati spomina nekdanje dni, brezu prihodnih odvzet pred oči, praznoti ubežati, ki stanje mori? Kako biti hočeš poet in ti pretežko je v prsih nositi svoj pekel? Stanu se svojega spomni, trpi brez miru. Na oder prihaja kolega Sandi Pavlin z Gazelo in za njim Uroš Potočnik, Magistrale. Žalostna, komu neznana je resnica, da jo ljubim. V pesmih mojih vedna sama govorica, da jo ljubim. Veže noč, ki bridko sliši vzdihovati me brez spanja. Veže svetla zarja, dneva porodnica, da jo ljubim. Veže jutro, veže poldne, veže mračni hlad večera, tiho tožbo mojega bledga, velga lica, da jo ljubim. Prebivalša mojega stenam mirnija samoti znano, tudi nepokoju mesta ni novica, da jo ljubim. Veže roža, ki pri poti, kodar draga hodi rase, veže, ki nad potjo leta tica, da jo ljubim. Veže mokri praknje hiše, vsaki kamen blizu njega in ove, ki mimo vodi me stezica, da jo ljubim. Veže vsaka stvar, kar vedeti in kar slišati od mene in verjeti noče, draga mi devica, da jo ljubim.
poet tvoj nov Slovencem venec vije. Ran mojih bo spomin in tvoje hvale. Iz srca svoje so kali pognale mokro cveteče rožce poezije. Iz krajev niso, ki v njih sonce sije. Cel čas so blagih sapic pogrešvale, obdajale so utrjene jih skale, viharjev jeznih mrzle domačije. Izdihljaji, solze so jih redile. Jim moč so dale rasti neveselo, ur temnih so zatirale jih sile. Lej, torej je bledo v njih cvetje velo. Jim iz oči ti pošli žarke mile in gnale bodo nov cvet bolj veselo. Čast mi je, da lahko napovem tudi upokojena kolega iz Mestnega gledališča Ljubljanskega, Jože Mraz, ki nam bo povedal spomin na Andreja Smoleta, in pa Nadja Strajnar-Zadnik, ki bo povedala sonet ob odkritju podobe Janeza Nepomuka Hradeckega, med drugim ljubljanskega župana, ki so ga kasneje preimenovali v Radeckega. Jože, izvoli. Črne te zemlje pokriva odeja, grobu tihotnem naš bratec Andrej. Vince zlato se v kozarcih nam smeja, v tvojo opombo pijemo ga zdaj. Zbrani prijatelji v spomin ga pijemo, tvojih veselih in žalostnih dni. Zraven si take zdravljice pojemo, da ni nesrečen, kdor v grobu leži. Čedna postava bila ti je dana, bistriti je z bogatstvom bil dan. Bolga srca ni imela Ljubljana, kak si za srečo človeštva bil žgan. Kratko sijale so zvezde prijazne, v sanjah prijetnih te zibal je up. Jezo si sreče občutil sovražne, zgodaj okusil življenja si strup. Deklica drugega moža je objela, ki od ljubezni do nje si bil net. Trešla v bogatstvo, nesreče je strela. Kranjski v obupu zapustil si svet. Videl si nemško, francosko, britansko, videl si Švajca, visoke gore. Videl si jasno nebo italijansko. Sreče ni ranjeno našlo srce. Videl povsod si, kak iščejo dnarje, kak se le uklanjajo zlatmu Bogu. Kje, bratoljubja, si videl oltarje, srcem obupnim si prišel domu. Mogla umreti ni stara si bila, da so prinesli iz doma prsti. Ena se tebi je želja izpolnila, v zemlji domači, da truplo leži. V zemlji slovenski, predragi deželi, ki si jo ljubil prisrčno ves čas, v kateri očetje so naši sloveli, katera zdaj ima grob komaj za nas. Težka človeku ni zemlje odeja, vzamejo v sebe ga njene moči. Trčimo, bratje, še Vince se smeja, dolgo Smoletov spomin naj živi. Tvoj rodni kraj, slovenska je Ljubljana. Spoznala te kot zvestega je sina.
Čaščen bo dan do poznega spomina, ko si izvoljen bil ji za župana. Zaceljena je mnoga njena rana, pozdravlja v njej nastrate zelenina, kjer se širi močvirja izparina napadov sivega si velikana. Brez tebe, ki si varno ga krmaril, bi možnarji v tem kraju ne grmeli, ter psihore v časteh ne bi imeli. Zato ti mesto gre med njega lari in naj se vnukom tvoj obraz ohrani, ki nepozaben boš ostal v Ljubljani. Zaposlena je bila v Slovenskem mladinskem gledališču in je danes z nami kolegica Jadranka Tomažič, ki prihaja z Ribičem iz SNG Drama v Ljubljani, kjer je še zaposlena pa Maja Sever, Slovo od mladosti. Mlad ribič cele noči vesla, visoko na nebu mu zvezda miglja, nevarnemu kaže pota morja. Več let mu žarki zvezde lepe, ljubezen sijejo v mlado srce, mu prsih budijo čiste želje. Ak, kak se morski som privali, a kaki vihar nasproti reži, a kako mu brezno nasproti reži, na zvezdo gledjoč uhiti, bo otet. Mlad ribič od čistega ognja vnet, po morju je varno veslav več let. Enkrat se valovi morja razdele, prikažejo z njih se dekleta lepe, do pasa morska dekleta nage, se kopljejo, smejejo, tak pojo. O, srečen ribič, srce zvesto, kak dolgo še misliš ti gledati v njo? Povej nam, ribič, povej zares, ali čakaš, da pade zvezda z nebes? Ali da z knihl zletel boš, čakaš peres? Bilo bi drugemu čakat dolg čas, bilo bi drugemu čakat mraz, bi drugi se ne ogibal nas. Nocoj bi drugi odprl oči, bi videl, kak blizu strelca stoji lepota, ki zanjo srce ti gori. O, res je, da bi tako ne bilo, vse res, kar dekleta morska pojo, obup mu zaliva srce zvesto. Fant s celo močjo se v veslo upre, ni vals marskalo v jamu, viharjev ne, nič več se na zvezdo ne ozre, naprej brez miru svoj čoln drvi. Al tak za pevkami ribič hiti, al sam pred seboj beži. Dni mojih lepša polovica kmalu, mladosti leta kmalu ste minule. Rodile veste meni cvetja malo, še tega rožce so se koj osule. Le redko upa sonce je sijalo, viharjev jeze so pogosto rjule. Mladost, vendar po tvoji temni zarji srce bridko zdihuje. Bog te obvarji. Okusil zgodaj sem tvoj sad, spoznanje, veselja dokaj strup njegov je umoril. Sem zvedel, da vest čisto, dobro dejanje, svet zaničvati se je zagovoril. Ljubezen zvesto najti, kratke sanje, zbežale ste, ko se je dan zazoril. Modrost, pravičnost, učenost, device brez dot, žalvati videl sem samice. Sem videl, da svoj čoln po sapi sreče, komur sovražna je, zaston obrača.
kak veter nje nasproti temu vleče, kogar v zebeli vidla je berača, da le petica da ime sloveče, da človek toliko velja, kar plača. Sem videl čislati le to med nami, kar slepi z golfijami, ležami. Te videt, grje videti napake, je srcu rane usekalo krvave. Mladosti jasnost vendar misli take si kmalo iz srca spodi in glave. Gradove svetle zida si v oblake, zelene trate stavi si v puščave, povsod vesele lučice prižiga ji up golfivi, k njim iz stisk ji miga. Ne zmisli, da dih prve sapce bode odnesel to, kar misli so stvarile, pozabi koj nesreč prestanih škode in ran, ki so se komaj zacelile, dokler, da smo brez dna polnili sode, zuče nas v starih letih časov sile. Zato, mladost, po tvoji temni zarji srce zdihvalo bo mi, Bog te obvarji. Hvala Maji. Nastopila bo Jerca Mrzel, ki mi je naročila, da naj jo opravičim, ker žal letos ne bo mogla zapeti, namreč zatajil je CD, ona pa nikoli. Tako da nam bo letos povedala sonetne sreče. Izvoli, Jerca. Čez tebe več ne bo sovražna sreča, iz mojih ust prišla beseda žala. Navadil sem se, naj Bogu bo hvala, trpljenja tvojega življenja ječa. Navadile so butare se pleča in grenkega so usta se bokala. Pod plat je koža čez in čez postala, ne straši več je trnovka bodeča. Otrpnili so udje mi in sklepi, in okamnelo je srce preživo. Duha so ukrotili nadlog oklepi, strah zbežal je, z njim upanje golfivo. Naprej me sreča gladi ali tepi, metnalo našla boš neobčutljivo. Hvala lepa. Naslednja dva nastopajoča sta svojevrstno presenečenje. Namreč vsako leto se nam pridružijo tudi ljudje, ki niso poklicni igralci, so pa strastni ljubitelji gledališča, drugače so pa konkretno ona dva, javna tožilka in pa ustavni sodnik v pokoju. Tako da vidite, karkoli počneš, na koncu končaš na Prešernovem trgu. Gospa Barbara Brecelj in pa gospod Vasko Polič, ona z neiztrohnjenim srcem, on pa z zvezdogledom. Grob kopljejo, da zadnji mrlič bo van gadjan. Obraz bledega mladenča prikaže se na dan. Kopači uskrbijo, da z ustnih sape ni, manj strašeni pogrebci vanj pirajoči. Da je lepo, bi sodil visoko čelo vsak, a bil bi nekakovi zapustil ga oblak,
Bile lepi bi usta, bil lep, bil obraz, bil bled, ak bil bi preč najvolje sled. Dalj čas ni trupla gledat, dih prvega se dobi, srce samo zauzetim stane pred očmi. Še bije, še čutiti je ta gorko, kot da bilo bi prsi še zdravo in živo. Vsi vprašajo, kdo zadnji v to jamo djan je bil? Gotovo bil svetnik je, ker ni več v grobu zgnil. Stal tam je kamen, katerega prečernih čislov ni, hitemu mahu trebit, napista govori, da Dobroslav je bil pevec tjakaj pokopan, ki pel tak milo je od ljubezni ran, pel tak lepe pesmi čas svoje deklice, prevzetne gospodične nemile ljubice. Ali ko si je izvolila mladenča drugega, iz prst nobena njemu ni pesem več prišla. Pri Bogu ni iskal tolažbe, ne pri ljudeh, očikali v moj okni, razjasnil nicnem smeh. Vnemar naprej je živel, manj svet kot razuzdan, umrl je nespovedan in nesvet oljedjan. Vsi pravijo, da njemu svetost ne brani gnit, vsi pravijo, njegovo srce ne more biti. To pevčevo srce je, star mož tam govori. Ak bi bilo svetnika, bi mir mu dala kri. Svetost ne, pesmi večnemu branje trohnet, ki je zaprte v prstih nosil dokaj let. Mi mu srce odprimo. Pod nebom naj leži, da dan današnji prejte, da drugo noč meni, da ostane drugo sonce, pripelje beli dan. Spet zajtro ga poglejmo, ko mine zor hladan. Hladijo naj ga sapce, naj rosa pada nanj, naj sonce, zemlja, luna, zvezde, vse, kar so mu prej pevski sanj zdihnile življenje, sprejmejo z njega. Ak bo ta čas trohnelo, spet zagrebimo ga. Razplatili srce so, ležalo noč in dan je tam pod jasnim nebom, ko mine zor hladan, ko stane drugo sonce, srce tako skopni, ko beli sneg spomladi, da kaj zagreb stini. Dragi Ljubljančani, dragi Slovenci, ki ste bili nekoč v Prešernovih časih krajnci. Hrvati rečejo, ovi planinski Hrvati ali ljudi krajnci, ampak jaz mislim, da smo kar simpatični. Najprej uvod v pesem, ki jo bom recitiral. Spoštovani doktor France Prešern, bil si odličen pravnik, odvetnik, mnogim revežem nisi računal za nasvet, tako si bil dober. A obenem si bil neminljiv pesnik, ki ga bomo brali in recitirali še tisočletja in tisočletja, dokler bo obstajal slovenski rod. Dragi Ribčev Franci, toliko lepih pesmi si napisal, da jih ni moč prešteti. Naj te večna slava spremlja ne le na Slovenskem, ampak tudi po celem svetu. Vsi pojte rakom žvižgat, lažnivi pratikari, lažnivi zvezdogledi, vremena vi preroki, vi modrijani, hočete v nebeških zvezdah brati, ali sonce bo dobrotno nam dalo srečno leto, ali bo neba togota, vetrov nam šum zbudila, razsula v polje točo, vtopila čoln na morju, sad umorila trte. Lažnivi zvezdogledi, vsi pojte rakom žvižgat. Dve sami zvezdi gledal, oči sem svoje ljube, dve svetli zvezdi gledal, sem njih neumni slepec, vesele bral si dneve in sončno brez oblakov sem bral ljubezni srečo. Solze so meni zrasle in kes
in src sta zrasla, sramota in od mojega miru je smrt bi zrasla. Dve sami ste zmotili, dve sami zapeljale mi zvezdi umno glavo. In celega neba hočete vi zvezde zmodrovati. Lažnivi pratikari, lažnivi zvezdogledi, vremena vsi preroki, lepojte rakom žvižgat. Sandi Pavlin, še enkrat in sicer z uvodom k krstu pri Savici. Valhun, sin kaj ti mara boj krvavi že dolgo bije za krščansko vero. Za Aurelijem Droh se več mu bran ne stavi. Končano njuna in marsiktero življenje, kri po krani, korotani, prelita, napolnila bi jezero. Gnijo po polji, v bojih pokončani trum srčni vajvodi in njih vojšaki, sam Črtomir se z majhnim tropom brani. Bojuje se najmlajši med junaki za vero staršev, lepo bognjo živo, za črte, za bogove nad oblaki. On z njimi, ki še trdijo vero krivo, bežitje v Bohinj, Bistriško dolino, v trdnjavo zidano na skalo sivo. Še dan današnji vidiš razvalino, ki Ajdovski se gradec imenuje, v njej gledaš Črtomirovo lastnino. 9-krat večji množca jih obsuje in zveste straže krok in krok postavi, odzame upim vse pomoči tuje. Visoke odre tankaj si napravi, zidove podkupuje, vrata seka, ne polasti se njih, ki so v trdnjavi. 6 mesecev moči tla krvava reka. Slovenec že mori Slovenca brata, kako strašna slepota je človeka. Ko niso meč, sekira in lopata jih mogle, lakota nepremagljiva preti odpreti grada trdne vrata. Dal Črtomir jim reve ne zakriva, besede te tovaršem reče zbranim. Ne meč, pregnala nas bo sreča kriva. Le malo vam jedila, bratje, hranim. Branili smo se dolgo brez podpore, kdor hoče se podati, mu ne branim. Kdor hoče vas dočakati temne zore, neproste dni živeti, nočem enake, ne branim mu, ali jutra čakat more. Seboj povabim druge vas junake, vas, kateri hrama se ukloniti noče. Temna je noč in stresa grom oblake, sovražnik se podal bo v svoje koče, le majhen prostor je tje do gošave, to noč nam je doseči je mogoče. Narveč sveta otrokom sliši slave, tje bomo najdli pot, kjer nje sinovi si prosti voljo, vero in postave. Ak pa naklonijo nam smrt bogovi, manj strašna noč je v črni zemlji krili, ko so pod svetlim soncem sužni dnovi. Ne zapusti noben ga v ti sili, molče orožje svoje vsak si vzame, strahljivca v celem ni imel števili. Al komaj vrata so odprte, v name se strašni boj, ne boj, mesarsko klanje, Valhun tam s celo jih močjo objame, tudi on se je zanesel na njih spanje, prelesti mislil je obzidje grada in ponevedoma planiti nanje. Ko svojo moč najbolj vihar razklada, okrog vrat straža na pomoč zavpije in stane šum, da mož za možem pada. Ko se neurnik o povodni vlije iz hriba strmega v doline plane, z deročimi valovimi ovije, kar se mu zoper ustavi, se ne ugane in ne počije pred, da Jesu maga, tak vrže se Valhun na nekristjane. Ne jenja pred, dokler ni zadnja sraga krvi prelita, dokler ni kdo sope, ki jim bila je vera čez vse draga.
ko zor zasije na mrličev trope, leže, kob ajdi žetvi ali pšenice, po nivah tam leže snopovja kope. Leži kristjanov več od polovice. Med njimi, ki so padli za malike, valhun zaston tam iše mladolice, njega, ki kriv moritve je velike. Pa vas vprašam, a je Črtomir res kriv za to veliko morijo? Hvala, Sandi. Alenka Pirjevec, Memento mori. Za njo pa Neda Rusjan Bric, Hčere svet. Dolgost življenja našega je kratka. Kaj znancev je zasula že lopata? Odprte noč in dan so groba vrata. Al dneva ne pove nobena pratka.